lep pozdrav ponovno z naše strani, se opravičujemo za zmedo prej. Tema, ki bi jo radi odprli, ker ste že vsi tukaj in izkoristimo in se tiče današnjega dne, je pa to, da smo v mestnem obdobju bili informirani, da je sedanja opozicija danes vložila kar 32 zakonov v proceduro in seveda se vsak normalen človek vpraša, zakaj bi nekdo, ki je bil v vladi in imel večino v državnem zboru še pred 14 dne, 3 tedni, čakal, da pride v opozicijo, zato da bo začel delovati zakonodajno. Nekdo, ki je vladal celo epidemijo z odloki in ni uspel enega zakona, kljub temu, da je ustavno sodišče mu to naložilo sprejeti ali predlagati, je danes dobil neizmerno željo po pisanju zakona. Med temi zakoni, po naših informacijah, je več zakonov o medijih, zakon o državni upravi in podobno, za kar je imela opozicija več kot dovolj časa, če bi mislila resno do sedaj in seveda to jasno izkazuje ravno to, da ne gre za noben resen poskus delati v dobro ljudi ali države, ampak da gre izključno za nagajanje bodoči koaliciji pri tem, da bi prevzela tisto, kar so nam ljudje zaupali na volitvah. Eni bi lahko rekli, da gre za bes poraženca, jaz sem pa zdaj nasmejal, pa bom rekel, ena dobra lastnost vsega tega nagajanja in otročjega početja opozicije je, da smo mi samo še bolj trdno povezani. In da je to dokaz, da smo se pravilno odločili, da gremo mi trije v koalicijo, ne samo zato, ker so nam ljudje to zaupali, ampak zaradi tega, ker verjamemo, da imamo mandat ljudi, da delamo za dobro države in damo lastne interese zadej. Zato, za razliko od ostalih dveh strank, ki govorita eno, v resnici pa delata ves čas drugo. Tako da, še enkrat, iskrena hvala NSI-ju in SDS-u, ker nas takimi otročarijami v resnici povezujejo, da smo še močnejši in še bolj odločni, da bomo stvari speljali v vseh rokih, ki smo si jih zadali, vključno s tem, da formiramo vlado do 3.6. in da depolitiziramo družbene podsisteme v čim krajših rokih. Ja, hvala, se ni veliko za dodati. Bi rekla, da je to precej nizkotno, neetično ali nehigienično ravnanje. Očitno kažejo, da ne spoštujejo volje ljudi, ampak se strinjam, ja, v kakšnih drugih okoliščinah bi bilo to žalostno, tako nespoštovanje ljudi, ampak danes je pravzaprav smešno. Smešno na tak način, prvi dan seje novega parlamenta, rušiti voljo ljudi. Nas bo samo še utrdilo. In sem prepričana, da v naslednjih dneh se bo še marsikaj izkristaliziralo in mi je žal, da se tako na tak način vlada v odhajanju ne zna samo omejevati, ne zna spoštovati ne države in ne njenih državljank in državljanov. Ja, kot sta povedala Robert in Tanja, današnja opozicija SDS in NSI je s tem pokazala, kako gradi Slovenijo, kot so govorili na svojih predvolilnih plakatih in kako jo povezuje, kot je govoril Matej Tonin še nedavno pred volitvami. Ampak to, kar danes počnejo, samo priča o njihovi zrelosti. Takih otročarij si nihče ni zamišljal zadnjih 30 let, nikomor ni padlo na pamet, da bi poskušal blokirati nastajanje nove vlade, potem ko je izgubil volitve z vlaganjem 32 glasov. Ampak kot sta povedala moja kolega, ne bomo se pustili motiti, vse se bo zgodilo v zadani časovnici in takšne igrice opozicije, kot smo jim priča danes, nas samo še bolj povezujejo in skozi to se samo potrjuje, da smo se odločili prav, da se te tri stranke povežemo in da Slovenija lahko svobodno zadiha in da vsi skupaj obrnemo nov list. Jaz bi imel vprašanje glede RTV-ja, sicer me zanima, pravzaprav napoved napovedane stavka, če 14 dni opozorilna stavka 23. maja, pa mislim, pravzaprav, kako gledate na to in tudi kaj to pomeni za vaš predlog zakona o RTV-ju, da ste ga napeli na vojeno prvi in kako boste ljudje financirali. Niste v novost včeraj direktor nekako pozval
zakon, ki smo ga že pripravili, uskladili, tudi vložili in ga napovedali že pred volitvami. Spravi, ničesar nismo skrivali, ravno obratno. Šli smo po mandat ljudi za ta zakon in smo ga dobili. Pripravili smo ga skupaj s civilno družbo. Ne temelji ta zakon na predlogih strank, ampak na predlogih civilne družbe. In namen tega zakona je samo eden. In to je depolitizacija. Umik politike iz javne RTV. Pa bom namenoma zdaj, ker sicer še ni javno, kaj pomeni umik politike, da bo državni zbor imenoval dva predstavnika od 17. To je umik politike. In to je tisto, čemu je sprememba zakona o RTV-ju namenjena. Umiku politike. Vse ostale teme, vključno z naročninami in podobno, če jih je kdo vlagal, jih je vlagal z namenom rušenja depolitizacije in iskanja razlogov, da bi vzbudil mogoče gnev pri volivcih na neko temo, o kateri ne želimo govoriti in o kateri nismo govorili pred volitvami. Mi se ne ukvarjamo z naročnino, naš zakon je, najprej bomo depolitizirali javno RTV in jo naredili res javno, ne pa strankarsko, kot je žal danes. To je vse, kar imamo na to temo zapovedati. Mi ne poznamo teh 32 zakonov, ki je bilo vloženih, ker jih nismo še mogli videti, poznamo samo imena, ampak kot rečeno, ja, bomo imeli nekaj več dela na začetku, ampak ker smo enotni, bomo to z lahkoto. In je v redu, ker se bomo naučili hitro delati in bomo tudi kasneje bolj učinkoviti zaradi tega. Tako da še enkrat, po svoje smo jim hvaležni. Bom drugače povedal. Pa citiral bom človeka, ki ga marsikdo ne mara, ampak včasih, ko ni bil najbogatejši zemljan, je bil drugačen in to geslo je takrat. Inoviranja ni brez napak. Kdor ne dela napak, ne napreduje. Ne moreš napredovati brez napak. Danes ni bila učna ura demokracije, danes je bila učna ura zame, ki sem prvič tukaj, iz zlorabe procedure, ne pa iz demokracije. Z tega vidika seveda se učimo sproti, mi se učim celo življenje in tudi tokrat se učimo, da smo močnejši. In jaz sem za vsako lekcijo, iz katere izidemo boljši, hvaležen tistemu, ki me nauči. Kako še poveste, da je to na časovnico naprej, ali to vplivalo na časovnico, se pravi parafa koalicijske pogodbe, spis koalicijske pogodbe, vložitev list in tako naprej? Bi jo pohitrili, če bi jo lahko, ampak je že tako hitra, da je ne moremo pohitriti, zaustavilo je zagotovo ne bo. Jaz bi imela še vprašanje, glede odnosov s Hrvaškom, pa je on, če se lahko mogoče malo... Ne bi zdaj. Mislim, lejte, pogovarjamo... Danes je predsednik Milanović tudi... Ampak mi se pogovarjamo o tem, da se formira prvič danes parlament in naprej vlada. Ko bo vlada formirana, bojo ta vprašanja relevantna. Danes se... Hvala lepa.